V studiju lepo pozdravljam dr. Igorja Žiberno z oddelka za geografijo Filozofske fakultete Univerze v Mariboru. Dober večer. Dobri večer. Ja, hladni konec februarja nas je kar presenetil, po večji količini snega pa se nam sedaj vendarle obetajo otoplitve, zaradi česar bi lahko rečni vodotoki zelo narasli in tudi poplavljali. Ali so vsa območja v deželi še zmeraj enako ogrožena ali se je v minulih letih vendarle kaj storilo za to, da reke ne bi poplavljale v smislu sanacije preventive? No, treba se zavedati, da reke pač terjajo svoje. Torej, v preteklosti so ljudje točno vedeli, oziroma stari kmetje vedeli, ne, kje so tista območja, kjer so poplave pogostejše, oziroma kakšne so približno povratne dobe teh poplav. V zadnjih desetletjih pa smo ta občutek za neke naravne danosti ali pa naravne omejitve mogoče malce izgubili in smo neustrezne oblike rabe tal širili tudi na ta evidentna poplavna območja. Tako recimo danes vemo, ne, da je v naši državi več kot 50% površin na območjih z veliko poplavno ogroženostjo pod njivami in vrtovi oziroma pod travniki in kar 3% z pozidanimi površinami. To pa seveda niso neki racionalni posegi v prostor. Zdaj, ko z takimi neustreznimi oblikami rabe tal posegamo na poplavno območje, seveda moramo potem takoj, ko se poplave zgodijo, ne, pa skrbeti za to ali pa poskrbeti za to, da se ta območje zaščitijo ali z poplavnimi nasipi in tako naprej, kar pa opet zahteva ena dodatna investicija. Tako da, če me vprašate, najboljša preventiva bi pravzaprav bila ta, da z neustreznimi oblikami rabe tal ne silimo na poplavna območja. Žal, do tega spoznanja marsikje še nismo prišli. No, od tistih večjih poplav reke Drave leta 2012 niti ni tako daleč. Takrat je šlo nekaj zelo narobe. Avstrijsko vodno-gospodarsko podjetje Verbund je namreč začelo prepozno prazniti akumulacijska jezera, kar je povečalo pretok Drave v Sloveniji in povzročilo seveda veliko gmotno škodo. Ali smo sedaj, če se zgodi kaj podobnega, kaj bolje pripravljeni na to, ali lahko Drava ponovno poplavlja? No, Drava bo seveda ponovno poplavljala, če se bi zgodili recimo takšni ekstremni dogodki. Takrat pravzaprav je se upadalo nekaj nesrečnih pojavov, ne, torej dejstvo, da je ciklon bil malce, oziroma središče ciklona, oziroma območje z največjo intenzivnostjo padavin bilo nekoliko južneje, se pravi, šlo je čez Slovenijo. Ne. Zdaj, celoten dogodek je pa seveda popestril ali pa potenciral ta nesrečni slučaj, torej z avstrijskimi elektrarnami. Zdaj, verjetno, ne, torej, kaj česa takega ne kaže pričakovati, ampak definitivno pa je, da vemo, ne, torej, kje v Sloveniji so tista območja, kjer se lahko, kjer reke lahko prestopijo bregove, ne, torej, zdaj, recimo v tem primeru bi lahko bila recimo kakšna kraška polja zopet na udaru, ne, ker požiralniki preprosto ne zmorejo torej sprejemati tako velike količine vode, seveda pa tudi nekateri vodotoki. Ne, in tukaj se je od leta 2012 nekaj naredilo, torej ob Dravi so bili sprejeti neki ukrepi, ne, in tudi realizirani. Bojim se pa, da je tega še vedno premalo, ampak kot rečeno, ne, torej jaz bi vedno izhajal pravzaprav iz nekih naravnih danosti, najboljša preventiva je ta, da pač preprosto poskrbimo na to, da, zato, da neustreznih oblik rabe tal, ki imajo velik škodni potencial, ne usmerjamo na poplavna območja. Kaj pa takšne nenadne spremembe? Lahko bi rekli skoraj, da letni čas iznotraj letnih časov, ki smo jim priča pač zadnja leta, pomenijo za ekosistem in konec koncev za naša življenja. Ja, zelo veliko. Pravzaprav bi tukaj lahko govoril kar dolgo časa, ampak omejil se bom mogoče na nekatere pojave. Recimo, eden od takih zanimivih pojavov so fenofaze, se pravi neke faze v letnem razvoju rastlin. V zadnjih dveh letih, se pravi v letu 2016 in 2017, smo ravno zaradi takih nenadnih dogodkov, torej dotoka dolin s hladnim zrakom, lahko bi rekli kar s polarnim zrakom, torej v fazi cvetenja, v fazi cvetenja so namreč rastline, recimo sadno drevo je najbolj občutljive za pozebe, doživeli pravzaprav katastrofalno škodo in na nekaterih območjih pravzaprav 100% izpad pridelka. No in če se pa obrnemo na leto, torej obrnemo nazaj na letošnje leto oziroma konkretno na januar, torej leska je recimo tukaj v severovzhodni Sloveniji začela s prašenjem vsaj nekaj tednov prej, ne, torej recimo trepetlika
je bila tik pred tem, da vzcveti. In če bi se recimo te fenofaze, torej te zgodnje, prezgodnje fenofaze pravzaprav nadaljevale, ponekod v Sloveniji je recimo začelo cveteti tudi sadno drevje, ne, to je čisto abnormalno torej za ta letni čas, ne, in bi potem recimo še v februarju ali marcu doživeli kak dotok s hladnim zrakom, polarnim zrakom, bi to seveda pustilo katastrofalne posledice za sadno drevje. Tako da take epizode se pojavljajo in z njimi moramo računati in v tem smislu, torej globalno segrevanje z zgodnimi začetki fenofaz ni najbolj ugodno. Ne. Fenofaze se pojavljajo vedno bolj zgodaj, ko pa so še možni dotoki s polarnim zrakom, ne, in ti potem naredijo veliko škode. Najbolje bi bilo torej, da bi zima pač trajala v tem normalnem obsegu, se pravi tam do druge polovice februarja in da rastline ne bi preveč zgodaj začele z svojimi, torej s temi fiziološkimi procesi. Ampak to je samo eden od vidikov. Samo še na kratko, je to vse skupaj, kar se dogaja, del naravnega ciklusa ali vendar le odraz poslabšanja podnebnih razmer na kratko? No, definitivno se torej človek pospešil, ne, torej te sicer naravne spremembe podnebja, o tem pravzaprav danes ne more biti dvoma. Druga stvar pa je, in tu ne moremo pravzaprav nič narediti, to je naša zgodba pravzaprav zaključena, oziroma jaz mislim, da še ni, no upam, da še ni, da bomo še kaj naredili na tem področju, čeprav sem malo pesimističen. V bistvu nas zdaj pravzaprav rešuje samo prilagajanje na podnebne spremembe, kjer pa tudi capljamo. Takole, malo pesimistično ste zaključili, pa vendar le upajmo vse najboljše v prihodnjih dneh, da nas ne bo preveč zalila voda. Hvala za vsa ta pojasnila in še kdaj v našem studiu.